Pozdravček, sem Maša Plaznik iz Žarka sreče in tale video je namenjen temu, da ti predstavim, kaj vse omogoča in kaj je telesni proces RNK. Odexis consciousnessa. RNK, to je ribonukleinska kislina, to je del našega DNK-ja. In tam notri se skrivajo vse informacije o tebi, o tvojem telesu. In problem je v tem, da skozi celo življenje naša telesa so pod vplivom okolja, v katerem živimo. Pod vplivom vseh možnih strupov iz okolja, preko, kaj pride preko zraka, kaj vemo, kaj vse pride iz neba dol k nam. Ne? Kar je v zemlji, kar je v vseh teh gradbenih materialih, kar imamo doma, vse te plastične stvari. In potem seveda temu, kar jemo, kar zaužijemo skozi vso to predelano hrano. Kaj pa vemo, kaj vse špricajo, delajo, tudi z zemljo, čeprav kupujemo in jemo kao zdravo zelenjavo. Ne vemo dejansko, koliko strupov imamo v svojem telesu. In potem še z vsemi temi kovinami, aluminijem in vsem, kar je prisotno v hrani, v zdravilih, v cepivih. Naša telesa imajo polno tega v sebi in telo ne ve, kam to skladiščiti in kaj z tega narediti. In posledično pride do polno nekih težav s telesom, da telo ne deluje več tako, kot bi lahko. Tako da dosti je povečan recimo avtizem, ADHD, anksioznost, razne kronične bolezni in težave. Tako da tale telesni proces ti omogoči, da se tvoje telo začne razstrupljati, čistiti vseh teh strupov, ki jih nosiš in ki so že notri v tvojem RNK-ju. In ustanovitelj Access Consciousnessa, Gary Douglas, je ta proces v bistvu ponudil takrat, ko se je COVID začel. Tako da tudi vse to, kar je z vsemi temi raznimi virusi prisotno v okolju, kar nas obdaja, nam ta telesni proces omogoči, da se lažje prebijemo skozi, tudi če slučajno pride do kakšne bolezni. Tako da, če si želiš razstrupiti svoje telo, če si želiš odpraviti razno razne težave, ki jih imaš, kronične težave, morda je ta telesni proces pravi zate. Sem dodala še linket z opisom, tako da preberi si in v petek 15. decembra ob 6. zvečer te vabim na delavnico. Pridruži se nam in kaj bi bilo potrebno, da imaš ta proces in da ne zbolevaš več.